Okay, torej, namestili smo si WordPress na svoj računalnik ali na gostovanje in zdaj imamo seveda končno, lahko začnemo z tistim zanimivim delom. Se pravi, prvi korak je, da se bomo poskusili prvič prijaviti v svojo spletno stran. Do te administracije pridete tako, da napišete moja spletna stran.com poševnica wp-admin. V primeru, da boste prijavljeni, vas bo že takoj vrglo v administracijo. Če niste prijavljeni, boste dobili tole okno. Torej, tukaj vpišete uporabniško ime in geslo, ki ste si ga nastavili pri instalaciji. Jaz bom še kliknil tukaj na Remember me, tako da me naslednjič ne bo vprašalo za prijavo in kliknil bom tukaj na Login. In zdaj smo na administraciji naše spletne strani. Ne, se pravi, tukaj imamo en velik blok, ki nas pozdravlja prvič v WordPressu. Nam pokaže, kaj vse bomo lahko naredili. Jaz bom tukaj le kliknil na dismiss, da se tole malenko spomanjšam. Ena stvar, ki jo boste opazili v trenutku, ko boste prijavljeni v svojo spletno stran, je, da imate tukaj le zgore tale admin bar. Ne? Se pravi, dokler boste vi prijavljeni noter v svojo spletno stran, tudi če recimo brskate po svoji spletni strani, ne, vedno imate tale admin bar, ki ima neke kontekstualne možnosti. Ne? Se pravi, jaz sem zdaj le recimo v tejle novici, ne? In tukaj imam kontekstualno možnost, da grem takoj urejati to novico. Če bi recimo bil na neki strani, na sample page-u, imam kontekstualno možnost urejati to stran. Zdaj, to, ne, se pravi ime moje spletne strani, ki sem si ga prej nastavil, dokler sem jaz na svoji spletni strani, kot jo vidijo uporabniki, ne, če bom kliknil na naslov moje spletne strani, me bo vrglo v administracijo in če še enkrat kliknem na naslov spletne strani, me bo vrglo spet na ta public del moje spletne strani. Zdaj, kar se tiče administracije WordPress. Ne? Imamo stvar razbito na tale levi del tukaj in pa na desni del, kjer je vsebina. Ne? Se pravi, ta levi del bo vedno na tej točki, ne? Se pravi, imamo neko možnost navigacije, ne? Se pravi, vse nastavitve bomo imeli tukaj lepo settings, vse novičke, ki jih bomo dodali, bomo imeli tukaj, ne, se pravi, lahko uporabljamo in tole, tale blok na levi in pa tole tukaj le zgori. Zdaj, ena izmed glavnih stvari, ki jih je fajn, da začnemo razlikovati, je razlika med posti pa page-i. Zdaj, WordPress nekako, ne, je originalno bil nek blok sistem. Ne, se pravi, če si predstavljate nek blok, bo vedno, ne, neka novica najnovejše, potem bo druga najnovejša novica spodaj, tretja pod njo, četrta pod njo in tako naprej. Ne. In to je WordPress tretiral kot post. Ne. Torej, post je imel neko časovno kategorizacijo, ne, torej od najnovejše do najstarejše novice so bile postavljene. Medtem ko page-i so nek timeless content, ne, če si predstavljate naprimer o nas, galerija, ne vem, kontakt, tralala, ne, vse te stvari se pač, jih ne bi tretirali kot kot novičke, ne, kot objave. Tako da imamo to ločeno, ne, tukaj le med posts in pa pages. In zdaj, v samih novicah imamo dva načina kategorizacije teh novic. Tako imenovana hierarhična kategorizacija in pa nehierarhična kategorizacija. Zdaj, sliši se grozno, ampak prva so v bistvu te kategorije. Ne? Torej, tukaj lahko jaz recimo rečem, da želim imeti, naprimer,
recepte za juho in pa potem recepte za kremasto juho. Ne? Se pravi, kremasta juha bi bila podkategorija juhe, ne? In se to tudi vedno v pač neki administraciji, v navigaciji tretira kot, ne, da sta povezani, da je ena pod element druge. Medtem ko nehierarhična kategorizacija je v bistvu to, da imamo, ne, tako kot imamo zdaj praktično v vsakem socialnem omrežju te hashtage, ne, oziroma tege, hash je pač samo tist znakec na začetku, tista lojtrica, in te besede med sabo niso povezane. Ne? Če bi zdaj recimo imel ne vem, sestavine, na primer, kot tege, bi lahko rekel, ne vem, korenje, jo, karfiola, pa kisla smetana. Ne? Vse te tri stvari so recimo tegi, ki so postavljeni noter, ampak med sabo tehnično niso povezane. Ne? In kategorije in tege lahko recimo potem uporabljamo v naši spletni strani kot neko način navigacije, ne, se pravi, ne, klikni tukaj samo za vse recepte, ki vključujejo karfiolo, ne, oziroma, ne, vse recepte, ki vključujejo kremne juhe. Zdaj pri pagejih je pa kategorizacija malenkost drugačna in sicer gre za to, da imamo page in imamo pod elemente, se pravi pod strani, sub pages, ne. Zdaj, kar se tiče slovenskega jezika, ne, imamo malenkosten problem zaradi tega, ker smo mi recimo page je stran, website je stran, ne, tako da imamo oboje, ne, pod stran, sub page, ne, imamo malo terminoloških problemov, ne, zato recimo rad govorim vsaj v angleškem jeziku, oziroma da imam nastavljen uporabniški vmesnik, ko delamo, da nimamo te tehnikalije. Ne? Se pravi, imamo spletno stran našo, ne? In imamo tukaj zdaj strani, ne? Na naši spletni strani oziroma na našem websiteu imamo page. In ne? Nek page je lahko pod element drugega. Ne? Če grem zdaj recimo jaz za hec tukaj v settings in pa permalinks, pa si bom, do tega bomo sicer še prišli, tukaj si bom izbral post name, da bo recimo takle lep URL nastavljen, kliknu na save changes in če grem recimo zdaj jaz v eno novo stran, ena stvar je še, ki jo moramo prej narediti, ki da ne bomo imeli tega le novega Gutenbergovega urejevalnika, je, da bomo inštalirali svoj prvi vtičnik. Se pravi, pejmo tukaj le z miško čez plugins in pa potem izberte add new. In tukaj le bomo izbrali tale classic editor. Zakaj bomo to izbrali? Gutenberg z svojo peto verzijo začenja z nekim novim, tako imenovanim block editorjem, kjer se vsebina razbija na te blokce nekega teksta, ampak tisti sistem, ki ga bomo mi naslednjič delali z njim, je približno petkrat bolj sposoben oziroma bolj kompleksen, tako da bomo za naše potrebe pač tega navadnega urejevalnika uporabljali še to staro verzijo Classic Editorja. Se pravi, če ne vidite tukaj le Classic Editorja, dajte samo tukaj le v iskanje napisati Classic Editor, drugače pa tukaj le kliknete na Install Now. Ko kliknete na Install Now, se še ni zgodilo. Vse, kar se je zgodilo, je, da je WordPress prekopiral datoteke za ta vtičnik na vašo spletno stran, ni pa še aktiviral tega vtičnika. Ne? Se pravi, ta vtičnik še ne teče, dokler ne kliknemo tukaj le na Activate. Se pravi, zdaj, ko sem kliknil tukaj le na Activate, imam jaz, ne, ta vtičnik, ki tukaj na moji spletni strani teče. Ne? In če grem jaz zdaj le pages pa add new,
Do tega urejevalnika bomo naslednjič prišli dosti bolj podrobno, ampak samo takole, da vam pokažem, ne, če jaz zdaj le tukaj le nekaj imam, ne, ker sem spremenil ta trajno povezavo oziroma ta permalink, imam zdaj tukaj le vitamini.cc, poševnica, blala, ne. Zdaj pa, jaz si lahko tukaj le izberem parent in rečem, da je recimo ata stran, ne, naše strani sample page, in če dajmo recimo publish to, da se tole čim hitrej posodobi, ne, imamo zdaj tudi tukaj le v sami navigaciji, ne, jasno vidno, da imamo recimo sample page, poševnica ta stran, ne. Se pravi, če bi si recimo, ne vem, imeli galerijo, bi bila lahko galerija nad stran, pa ne vem, 2018 pod stran, ali pa o nas, pa potem Janez Novak, ne, ali pa karkoli drugega, ne. Se pravi, imamo pri straneh to, ta način kategorizacije, ne, da imamo pod in nad strani, pri postih pa tako imenovane hierarhične kategorizacije, se pravi kategorije in pa tege za našo hierarhijo. Ok, v naslednjem videu se končno lotimo našega klasičnega urejevalnika.